ko berem, kaj vse se dogaja in kaj vse gre narobe, si ne morem pomagati, da ne bi imel občutka, da bi lahko več naredil, kot naredim. Da bi lahko naredil več od tega nekega minimuma, plačevanja odpadkov, neuporabljanje plastičnih vrečk, kot se da. V resnici se moj že zagon začne pesimistično. Tako so fine, dejte, gospod. Dejte enega za upraženega, za učorbice, kje za med kumare. Tak so fejsti, da če bi angelčki imeli usta, ma tu bi jih pojedli 25 na dan.